Dragi moji, alieni živijo nazaj na moj kanal, me veseli, da ste preleteli svojih galaksij, osončij in drugih planetov k meni spet. Nazaj sem poslušal ta video, ki ste ga by the way vi izglasvali. In sicer izglasvali ste približen takole. O par podobnih stvarih smo že govorili, naprimer neka potopljena mesta, pa zgubljeni zakladi, pa svašta, ker vem, da smo v Italiji in potopljen mesta je znanč by the way dvignil z unega jezera, oziroma voda je otekla. Danes pa zaplavamo v mečke drugačne vode in sicer stvari, najbolj scary stvari, najbolj bizarne stvari, ki ležijo na dnu oceanov. To je bil najprej plan, pa sem pa najdela tudi to hude stvari na dnu jezer, da bomo to tudi dodali. In ker vem, dragi moji, da imate milijardo vprašanje o mojemu ljubezenskem življenju, sem zato dala Q&A objavo na YouTube, da lahko tukaj sprašujete stvari in to odgovarjam potem čez dva videa. Da je danes. Verjamem, da že vsi veste iz šole, ampak zelo splošno znano je, da mi nič ne vemo o našem planetu še sploh o morjih. Morje je prvo kot prvo večina, morje pa oceani so večina planeta, s tem, da mi poznamo do določene globine, pa pa ne več, ker se preprosto ne da raziskati, ker je preveč nevaren, ker utoneš, ker umreš, ker eksplodira zaradi pritiska, zato nimamo teh stvari raziskanih. Najbolj globoka točka je Marijanski jarek v Tihem oceanu, globok je od 12 do 13 tisoč metrov, kar pomembno je stikli ja. En Mount Everest plus freaking 7000 metrov, to je insane. Zanimivo, ne, kako gre manjkati od nule dol ali pa gor, v vsakem primeru telo začne umirati. Dol od pritiska gor, od preredkega zraka. In pa smo tle mi alieni, ki gremo lahko vesolje, pa je vse v redu. Kako sem rekla, mi v teh oceanih ne vemo praktično nič razen tega, da bi je na dnu Marijanskega jarka preživi morske kumara. Bad bitch. Ok, da začnemo na začetku s prvo točko in sicer zakaj sem bila tudi jaz toliko nadušena, da smo zbrali ta video, je tale posnetek oziroma ta freaking stvor, ki sem ga videla na eni točki na TikToku in nisem vedela, kaj ne z lajfom več naredim, ki si misliš, itak je fake, ampak ne, ne. To je Giant Squid, ki so ga odkrili kao leta 2006, nek piše, da leta 2007, ampak tale stvar obstaja. Dolga je bilo lahko tam do 20 metrov in te lovke, ki jih lepo visijo dol, so pa je roke in te roke so... Namenjena temu, da jih vleče dol po dnu oceana in lovi hrano, plen. Jesus freaking Christ! Vem, da je zdaj med korono ful privlačna Mehika, ki je vse ostalo zaprt, ampak to so našli v Mehiškem zalivu nek tam. Tako da, paste, ki so nafto kupali, mislim, nafto črpali in so najdel spotoma na kameri ta stvor. Anyways, ta zadeva lahko tehta čez 200 kil. Na drugi točki največji piki poki, ker sem jih daj videla. Ne bom samo že valih tle govorila, ne so strašen, ampak tega morate videti. Jaz sem videla ta obrazek, sem bila, oh my god, kako freaking cute in kar prozoranje in prozorno glavoma in noter so poje oči in te oči se lahko obrnejo vse smeri in ta žival vidi vse smeri. Ponad so te podmorske živali, ki jih ne odkrivamo, res grde, tako da jih večino sploh nam kazala, ampak ta je tak, kakšen pogled, ma kateri jih kaj kažemo. Na tretjem mestu imamo pokopališče lokomotiv. Tole je bilo najdeno v New Jersey. Tako da so ugibali, da je šla na eni točki čez ocean nosilka ladja in je imela gor tudi te lokomotive in so popadale dol in zdaj jih tam ful pod morjem. Krili so jih 1985. leta v Long Branchu oziroma ob Long Branchu. Je pa ful zanimiv podatek men, da nikdar v zgodovini ni bilo zapisano, da bi šlo toliko enih lokomotiv v izgubo, da bi izgubili, da bi bile potonjene kjerkoli, pač zanimiv fakt. Na četrti točki imamo nekaj, kar že vsi poznate, Stonehenge, ampak ta Stonehenge je prvo kot prvo večji od tistega, ki ga vsi mi poznamo, drugo kot drugo je pod vodo. Nahaja se v zalivu Grand Traverse v jezeru Michigan in pa je bil najden 40 metrov globoko. In med temi kamni, ne samo, da so izjemno postavljeni, ne samo, da je basically drugi Stonehenge, kot tist prvi, že itak amazing, je tukaj vmes en balvan in ta balvan je porisan z prazgodovinsko, ne razberijo, pač porisanje, no, in ne vem, tukaj bom dala slike, tak lep slon je narisan. Što se dogotavlja je, da je to verjetno nastalo pred več kot 10 tisoč leti, kar je freaking amazing. Što z tega druga Stonehenge-a je to, da če je to res toliko staro, bi zelo lahko spremenili cel potek zgodovine in kakšne civilizacije s tem obstajali že takrat. Na peti točki je ogromno razpelo, a.k.a. Jezus na križu, križen Jezus, pijeta sem hodila reči, to ni pijeta.
To je na dnu Mišigenskega jezera in je 1800 kg težka marmornata skulptura križanega Jezusa. Kdo ga ne bi res? Že samo po sebi je to nightmare fuel, jaz to vedno dajo grozljivke in nekako mi res paši, ker je po defaultu scary stvar, ampak na dnu jezera. In ful je posavaljeni turisti, da pripeljajo gor se očitno z ono ladico s steklenim dnom ali kakorkoli že, ali da se grejo potapljat, I don't know, ampak je ful namenjen turistom za pogledat, verjamem, da se jim ga splača tam imeti, ker pač ljudi hodijo to gledat, ampak what the actual F? 1956. leta je ga ena bogata družina naročila za svojega, mislim, za dečka, ki je preminil. Taki pa je imel to nasrečo, da je razpokal in so ga odvrgali v to jezero. Mogoče sam niso vedeli, kaj ga dati. In so potem, par let kasneje, ga razglasili, ok, ne bo to spomenik za umrle potapljače. Ok. Na šesti točki je ena stvar, ki verjetno nas večina še ni slišali. Tudi jaz prej nisem, ker je ful sveže odkrita stvar, ampak je pa ena najbolj izjemno odkritih stvari. Onok so odkrili in jim nič ni jasen, nimajo razlag, ne vejo, kdo je to delal, ne vejo, čemu je namenjen, nič ni jasen. To je kot ena ogromna monumentalna zadeva pod Galilejskim morjem. Je v stožčasti obliki narejene pa predvsem iz neobdelanega bazalta, pa tudi iz bazaltnih balvanov. Tehta tole vse skup več kot 60 tisoč ton, res je enormna zadeva. Kako sem rekla, je to raziskovalce zelo presenetelo in vse, ker sklepajo je to, da je ponovat je pod špičastimi stvarmi nekaj vrste pokopališče, lahko so kaj drvali tam, ne vemo. Bi bilo pa fajn, da odkrijejo, se predstavljate, da je spod tako huge pokopališče, to bi bilo ful dobro najdete. Na naslednji točki je box jellyfish, vsi obožujemo, kdo ne obožuje? Kako se že reče? Meduza. V slovenščini se prevede kubo meduza. To jih nima rad. Roke gor, oziroma v tem primeru vsi komentirajte, ki so kdaj že lulali na vas, če vas je opekla, ali pa če ste vi lulali na koga, to me res zanima. Jaz še nisem, ampak vsi poznamo ta fenomen, ker pač, kdo ga ne bi. Anyway, ta bitja so huge, zato jih omenjam in pa zato, ker so valjala nevarna SF. In ker vas imam rada in ker vas rada zasuvam z nagražnim informacijam, sem vam na konc pustila dve najboljše stvari. Na predzadnem mestu so potopljeni alieni. Ne se ne potopljeni v množini, ampak potopljen alien. Dobesedno alien, ki ste ga gledali v filmu, v klasiki, največji alien, klasiki alien. Oh my god, kako sem zelo rekla alien. Tako, pri teh stvarih se pač sklepa, da so to umetniki, ki rečejo, jaz pa to vem, kako skup sestaviti in to naredijo in vržejo v ocean, morje, potok, reko, whatever. Ker sam, mene res zanima, kako se počutijo tisti potopljači, ki meni priplavajo, ker po moje bi mene brez vprašanja, kar bi zadela. Zanč, by the way, sem supala, brez da bi vedela čez eno mini marino v Luciji ali nek, ki je bila trava od dna do vrha do supa in ki si veslov čez to travo in če ono spadeš, padeš direkt samo travo in meni bo to tako. Na mesto je pa tako poklon temu kanalu, poklon alienem, poklonom vsemu, kar nas zanima, ker je tako freaking amazing, da se je to spolnil, ne vem. Gre za stvar, ki je potopljena v jezero, ampak to nikjerakol stvar ni ladel, ni lokomotiva, ni nagražna žival. To je freaking mrtv serijski morilc. To vam dam, da je samo lutka, da ni dejansko, ampak free lutka. Takole zgleda, začetka je bil še dokaj čist in ni bil tako scary, zdaj je basically poraščen z algami, zgleda je, kaj da je okostil jet v ta kostum z masko, to je ta Jason Voorhees, jaz to bom zih narove povedala. In ironija ne more biti večja, pač se je tudi na meni bolj najbrž tak, ampak ta dejansko v grozljivki umre oziroma otone v jezeru in tukaj ga je doletela ista čast. In ni težko ugibati, da to zelo privabila ne njih turiste, ker ne mora vsak turist do njega, ampak potapljače. Največji fun fact vsega je, to mogoče ne velja več, ampak na eni točki je nedolg nazaj, da se je ta kip zgubil, kar pomeni, da se je random mogoče premikal po dnu jezera ali pa ga je nekdo ukradil. Zdaj ne vem, ali tam ali ni, ali če kdo ve, ne pove. So se pa že odločovali, ga bojo vrgali ven, ali ga bojo pustili noter, da pač recimo po njemu orientirajo potapljače, ampak ne vem, kako se orientirajo po njemu, če se kar malo random premika. Tale je bil res na konc, kaj pravite. Ja, nač, upam, da tako je spal naslednje noči, pač da video je tako, kaj je. To je pa to za danes. Drugače pa vroče ratuje, ker pomeni, da sem jaz začela zelo malo kuhati pred tem ring lightom, tako kot vsak let. Lahko bi se navadila, a ne? Prijetni bote, radi smete, alien mama out. Aaaa!